V Kostrivnici so prenovili poslovilno vežico. Celjski šolarji uspešni na 51. mednarodnih igrah. Pogrešan 51-letni Marjan Podvršnik z Polzele. Srebrna slovenska košarkarska reprezentanca. Lepo pozdravljeni, spremljate dogodke dneva na televiziji Celje. V krajevni skupnosti Kostrivnica v Rogaški Slatini so v soboto v namenu predali na novo obnovljeno poslovilno vežico. Objekt vežice, ki je bil zgrajen sredi 80-ih let prejšnjega stoletja, je zdaj dobil novo podobo. Leta 2012 oziroma 2013 so obnovili poslovilni objekt ob največjem pokopališču v Rogaški Slatini, Sveta Trojica. Leta 2014 so zgradili povsem nov objekt ob pokopališču Sveti Florjan, no letos pa so povsem prenovili poslovilno vežico v krajevni skupnosti Kostrivnica. Kar pomeni, da imamo sedaj vse tri tovrstne objekte v posamezni krajevni skupnosti v celoti prenovljene, čimer tudi izkazujemo pieteto do umrlih. Sicer pa ta objekt je bil zgrajen pred več kot 30 leti in povsem dotrajan, zato je bilo potrebno celoti zamenjati kritino, obnoviti ostrešje, zraven pa smo razširili prostor za svojce, dodali in razširili prostor za svojce oziroma sorodnike in na novo zgradili tudi manjši prostor za pogrebno službo. Vrednost projekta je znašala 70 000 evrov, v to je všteta tudi nova oprema in urejanje bližnje okolice. Po besedah župana je to tretja večja investicija, ki so jo izvedli v krajevni skupnosti Kostrivnica, kar dokazuje, da si prizadevajo za enakomeren razvoj občine Rogaška Slatina. O še nekaterih investicijah in življenju v občini pa bo najverjetneje veliko povedanega tudi v petek 21. julija, ko občina Rogaška Slatina pripravlja slavnostno sejo v čast praznovanja občinskega praznika. V Litvi so v času od 4. do 9. julija potekale 51. mednarodne igre šolarjev. Iger, kjer so sodelovali otroci od 12. do 15. leta starosti, se je udeležilo tudi 16 celjskih šolarjev ter 3 trenerji športnih klubov v Celju. Mladi športniki so se pomerili v 8 športnih panogah, in sicer v atletiki, judu, jadranju, plavanju, namiznem tenisu, košarki 3x3, nogometu in odbojki na plaži. Celjski šolarji so osvojili 2/3 in 1/4 mesto. Sodelovali so v 3 panogah, in sicer v atletiki, plavanju in judu. Dosegli so visoke rezultate, sploh če povemo, da so tekmovali konkurenci 1500 otrok, ki so prihajali iz 36 držav. Iz policijske uprave Celje sporočajo, da že nekaj dni pogrešajo Marjana Podvršnika iz Polzele. Pogrešeni je srednje visok, ima modre oči in kratke svetlo rjave lase. Ko so ga nazadnje videli, je nosil modro majico znamke Adidas in črne džins hlače. Obut je bil višje sive športne copate z rdečimi črtami znamke Adidas. Pogrešenega so nazadnje videli tisti dan v poslovnih prostorih podjetja v Škofji vasi, kjer je zaposlen. Iz podjetja se je odpeljal z osebnim vozilom znamke Renault Espace Grand 2,2, registracijska številka CE FC 167, modre barve. Vse, ki bi pogrešeno osebo opazili ali karkoli vedeli o njenem izginotju, policisti prosijo, da o tem obvestite najbližjo policijsko postajo ali pokličite na telefonsko številko 113 oziroma anonimni telefon policije 080 12 00. Slovenska košarkarska reprezentanca mlajših članic je na evropskem prvenstvu na Portugalskem poskrbela za prvovrstno presenečenje. Po preboju izločilne boje je selekcija, ki jo vodi trener celjskega kolektiva Damir Grgič, sinoči odigrala finale z izbrano vrsto Španije. Naša dekleta so bila na koncu slabša za 10 točk, a srebrna medalja v mednarodnih košarkarskih krogih velja za senzacijo. K uspehu so levji delež prispevale košarkarice, ki so članice ženskega košarkarskega kluba Cinkarna Celje. Po preboju izrednega dela tekmovanja so bile slovenske bojevnice v četrtfinalu za 3 točke boljše od Latvije, v polfinalu pa so po podaljšku ugnale Francijo. Tudi na tekmi s Špankami uspeh ni bil tako zelo oddaljen. Kar se tiče same finalne tekme, bi lahko rekel, da sem v danem trenutku celo verjel, da lahko obrnemo
da lahko zmagamo tekmo. Mislim, da smo bili v nekih segmentih boljši, pa vendar le mislim, da nam je tekma s Francijo en dan prej, in da se zmaga po podaljšku vzela preveč moči. Noge so bile težke, niso bili tako agresivni kot na tekmi s Francijo in na koncu mislim, da se bi potem izgubljeno zmaga. Čestitam svojim igralkam na lepem uspehu, ne samo igralkam, tudi strokovnem vodstvu, pa vodstvu, ki je bilo z nami tukaj na Portugalsku, mislim, da se bi vse res lep uspeh. Velika večina igralk z vidnejšo vlogo na igrišču je člani celjskega kolektiva. Selektorju bi prav gotovo prav prišla opaznejša pomoč tudi iz drugih klubov. Pa seveda, mi v Celju se zavedamo, da delamo dober program že leta. Plod tega dela se je videl tudi na tem evropskem prvenstvu, pa ne samo na tem, tudi na članskem evropskem prvenstvu, kjer je večina igral šla skozi celjsko šolo košarke in sigurno smo lahko na to ponosni, pa mislim pa, da bi bili mi v Celju najbolj veseli, če bi se našel še kakšen takšen klub v slovenski ženski košarki, da bi delal tako zauzeto, kot delamo mi, in pa seveda tudi kvalitetno, pa vendar le mislim, da je to ta rezultat tudi zahvala vsem ostalim športnim delavcem, trenerjem v Sloveniji, kjer najdejo perspektivne igralke, jih potem navdušijo za košarko in tudi razvijajo. Sam sem prepričan, da slovenska ženska košarka ima lepo perspektivo in da so to videli tudi sedaj v prihodnosti. Po dolgi klubski sezoni in dveh reprezentančnih akcijah je gotovo tudi nekaj utrujenosti. Prepričan sem, da bom sigurno, da rabim v tem trenutku, ne samo jaz, vsi sodelavci rabimo nekaj počitka, da pridemo malo k sebi. Ko pa pridemo k sebi, sem pa pripričan, da bomo polno motivirani in željni novih dokazovanj. Radi to delamo, imamo vse pogoje za delo in to znamo tudi ceniti. Kdaj pa bo celjska ženska košarkarska tovarna znova začela z delom? Ženska članska ekipa se zbere 10. avgusta, ko začnemo priprave na novo sezono. Imamo že tudi razdelan skoraj da plan samih tekem. Mislim, da nas čaka kar zelo kvalitetne tekme v pripravljenem obdobju, kjer se pomerimo tudi z najboljšimi ameriškimi univerzami, kot so Connecticut in Duke. Tako da mislim, da nas čaka lepa sezona 2017-2018. Jutri bo pretežno jasno. Najnižje jutranje temperature bodo od 9 do 14, ob morju okoli 16. Najvišje dnevne od 27 do 32 stopinj Celzija. V sredo in četrtek bo sončno in vroče. Z vremensko napovedjo pa zaključujemo današnji pregled dogajanja na Celjskem. Spremljali ste dogodke dneve na televiziji Celje. Hvala lepa za vašo pozornost. Do prihodnjič pa lepo zdrav in srečno.